Na treningu smo ulovili domače tekmovalce. Krški klub bodo na pozivni dirki zastopali Matici Vačič, Jernej Hriberšek in Denis Štojs, med Slovenci pa bo še Nik Škorja. To je največja pozivna dirka v Sloveniji. Letos smo si zadali in smo vse skupaj zajeli z malo večjo žlico in smo dvignili nivo štartne liste, kar pomeni, da pridejo vozniki iz 10-11 držav, ki vozijo v najboljših ligah, imamo tudi evropske prvake, svetovne podprvake in tako naprej. Na pozivni dirki je vselej 16 tekmovalcev, dva sta rezervi. Pravila so taka, imamo 20 rednih voženj, kjer po totalizatorju vozi vsak z vsakim voznikom. Štartne številke se žrebajo, vozniki pa med seboj menjujejo pozicije, rdečo, modro, belo in rumeno. Po 20 vožnjah se jih glede na nabor točk 8 uvrsti v polfinala in nato prvi 4 v finale. Gre za gladiatorski in adrenalinski šport brez zavor, priljubljen predvsem v Angliji in na Poljskem, kamor odhaja tudi domači tekmovalec Matici Vačič. Enkrat, ko doživiš res tisto v speedwayu, kar treba, da je poln plin v sam ovinek, da ni tistih, da se ne matra z motorjem, da ti res motor pelješ, tako ko je zdaj to sezono, ko vladam res, tako ko moram motor, je res prav užitek speedwayost. Ivačič trenira 6 let in letos vozi tudi v poljski ligi. Na tokratni dirki, sodeč po zdajšnji pripravljenosti, upa na zmago. Ob bok 35. dirki za zlati znak občine Krško in pokal Franca Babiča bodo sicer pripravili pester spremljevalni spored med drugim s koncertom po dirki in mini tržnico pred začetkom.